Nik Zupančič, zadnje tekmo sezone smo končali s porazom proti nasprotniku, ki smo ga doma visoko premagali. Kje je bil tle razlog za ta poraz? Na kratka analiza tekme. Ja, zdaj, res je malo čudno, da nasprotnika, ki ga premagaš doma z dosti veliko razliko, potem zgubiš z podobno razliko v golih v gosteh. Jaz mislim, da je tle bil problem pristop. Pristop mislim, da ni bil. Ni bil to prav, čeprav analize, vse smo naredili tako, kot za vse ostale tekme, ampak že od samega začetka se je videlo, da je želja na nasprotni strani veliko večja. Tiste malenkosti, ki so na takih tekmah v gosteh odločilne, nismo delali najboljši nasprotniki v teh elementih, veliko boljši in je to tudi spredoma izkoriščal naše napake. In, potem, ko pač probaš loviti razliko, se včasih ne izide v tvojo smer in tako je bilo ravno tako na tem gostovanju. Seveda, ni pa veliko časa za te stvari popravljati. Po novem letu takoj sledijo nove tekme in upam, da bomo v to kratkem času probali popraviti te stvari, ki smo jih delali na robe na tekmi v pas. Kako se pa recimo zadovoljen s tem delom sezone od avgusta pa zdaj do novega leta? Ja, štart je bil super. Jaz mislim, da je bil štart posledica dobrega dela v avgustu. Fizično smo prišli zelo dobro pripravljeni v sezono in takrat smo bili še vsi kompletni, 4 petorke in v tej ligi to pomeni veliko razliko. Potem pa pač s temi poškodbami in z odhodi nekaterih ključnih igralcev se je potem malo struktura ekipe premešala. Rabili smo nekaj časa, da smo spet prišli nazaj. Bila je pač manjša rezultatska kriza oziroma pojavila se za ta nihanja gor dol, ki je nekako normalen zaradi tega, ker se je toliko struktura ekipe spremenila. Ampak probamo iz treninga v trening pač popravljati, upozarjati na določene stvari. Dogaja se nam pa pač to, da odigramo 1-2 dobre tekme, potem imamo 1 slabo, pa mogoče spet 1 dobro. To probamo spraviti na čim boljšo konstanto, da bomo vsako tekmo imeli šanse za zmagati. Zdaj, jaz mislim, da mora biti prvi cilj tle do konca še tega rednega dela obstati v teh prvih 6, se zagotoviti mesto v play-offu in potem izkoristiti pač tistih 10 tekem za dobro pripravo za nekaj. Dobro, najlepša hvala, srečo.